Dragi gledalci in gledalke, lepo pozdravljeni v naši današnji oddaji o naravnem zdravljenju. Danes bomo spoznali, kako lahko s pomočjo posebne tehnologije, ki prihaja k nam iz Amerike in ki je za mene osebno resnično čudežna, v našem telesu vzpostavimo energijsko ravnovesje, odpravimo bolečine, pospešimo celjenje ran in še mnogo tega, kar nam bo povedal naš današnji gost, gospod Danilo Štamfer, wellness svetovalec za podjetje Zero Point Global iz Maribora. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Pa mi povejte, Danilo, kakšno podjetje je Zero Point Global in s čim se ukvarjajo? Podjetje Zero Point Global je ameriško podjetje, ki je v bistvu vse do lanskega leta delovalo samo na ameriškem področju. Zdaj pa bi rado tudi prišlo v Evropo, se pravi preko Slovenije, v Evropo in v bistvu podjetje je 3 leta staro pod tem imenom. Njihova glavna v bistvu prvina tega je pa, da se ukvarjajo z frekvencami. Se pravi, v njihove izdelke preko kvantnega generatorja vstavljajo frekvence, to so primarne frekvence, ki ustrezajo frekvencam človeškega telesa. In s pomočjo teh frekvenc uravnavajo človeško telo. Kar pomeni, v teh izdelkih, prvi izdelki so bili na njihovem področju obeski, ki so tukaj predstavljeni. Že samo v bistvu tehnologijo, ki jo vstavljajo noter, jemljajo iz narave. Se pravi, vse je biološko, vse je iz narave, od mineralov, od rastlin in tako dalje. Se pravi, te frekvence posnamejo, preko kvantnega generatorja vpišejo v te produkte in potem ti produkti delujejo na človeško telo. In v čem se pa razlikuje od drugih znanih načinov zdravljenja? Od drugih znanih načinov zdravljenja se razlikuje v bistvu v tem, da tu pri nas je v bistvu najbolj znana ta šolska medicina, v bistvu medicino, ki jo vsi poznamo, zdravniki, bolnice, tako dalje. Se pravi, zelo malo se daje poudarka pri nas na naravno zdravljenje. Predvsem z letošnjim letom smo dobili homeopatska zdravila komaj, ki so na primer že nekje v tujini ali pa v Ameriki, na primer 30-40 let že prisotno, oziroma že leta 1910 so bile prve sledi tega zdravljenja. Energetsko zdravljenje je pa v bistvu obravnava, tako kot homeopatsko, celoten vid, se pravi celotnega človeka, ne samo posamezni del, kjer se na primer pač v zdravstvu srečujemo s tem, da se zdravi samo določen organ, ne celotno telo. Pri energetskem zdravljenju se obravnava biopolje, se pravi, to je že znano vsem, da so v bistvu znanstveniki odkrili, da človeško telo ima biopolje, se pravi seva z določeno energijo, zato smo tudi sami energija, in kar pomeni, če pride do obolenja oziroma do kakšnih težav, bolečin in tako dalje, pomeni, da na določenem delu telesa pride do energetskega pomanjkanja oziroma neravnovesja. In ti produkti, v bistvu, v katere so vpisane te frekvence, ti produkti našo telo uravnovesijo. Se pravi, naredijo okoli telesa en zaščitni sloj, ki nas ščiti pred nevarnostmi iz okolja, ki prihajamo. Poznamo, da je, kaj bi rekel, predvsem zdaj prisotna mobilna telefonija, frekvence, ki prodirajo skozi nas, se pravi, ne moramo se jih zaščititi, ne gre. Potem brezžični internet, ravno tako, ne moramo se ga zaščititi, vpliva zelo močno na naše celice, na naš organizem. Potem so tu onesnažitve okolja, zraka, vode. Se pravi, to so vse stvari, ki vplivajo stresno na naše telo. In če je naše telo v stresu, potem se ne more samo zdraviti. Se pravi, njihov namen s temi frekvencami je samo vzpostaviti v telesu eno ravnovesje, da se telo samo ozdravi. Se pravi, sami izdelki ne zdravijo, noben izdelek ne zdravi, ampak pomaga telesu, da se uravnovesi. Ker človek, v bistvu, ljudje smo ustvarjeni tako, da se lahko sami ozdravimo. Samo možnost mu moramo dati.
Zdaj, če jaz prav razumem, potem se spostavi ravnovesje samo na fizičnem telesu? Ali Ne. Ravnovesje se ne vzpostavi samo na fizičnem delu, ne, ker nismo samo, se pravi, fizično telo, ne, ampak tudi imamo, se pravi, čustva, tudi na čustveni bazi, se pravi, tudi travme, ki jih nosimo, ali od otroštva, da se nam je kaj zgodilo, od kakšnih nesreč, ali ob smrti nekoga, ali tako dalje. Se pravi, vse te travme se v bistvu pišejo kot informacija v našem telesu in vplivajo na določen organ. Se pravi, vsak organ je povezan z neko travmo. Ne? In zaradi tega pride potem v telesu na določenih organih do neravnovesja. Ne? In če je naše telo obremenjeno od stresa, se pravi tudi od okolice, ne, se nima potem časa ukvarjati z nečim takim, se pravi razglabljati o naših težavah, čas gre prehitro naprej, stvari grejo prehitro naprej in se nimamo, se pravi, časa zdraviti, ampak samo odlašamo stvari. Ne, in naše telo v bistvu na nek način nas samo održava pri življenju, se pravi, nima se časa zdraviti. In ti izdelki, se pravi, so tudi tako oblikovani, da vplivajo tudi na naše čustvo, tudi na našo podzavest, tudi na našo dovzemanje sveta, tudi na privlačnost. Se pravi, tudi v svoje okolje privlačimo ljudi, ki so nekje na istem nivoju razmišljanja oziroma na isti neki čustveni ravnovesju z nami. Ne? Kako pa ste vi prišli do tega podjetja? Ja, to je, kako bi rekel, jaz mislim, neka univerza, nekaj višjega me je moglo pripeljati. V bistvu za ženo sva ogromno časa iskala stvari, ker vsak ima neke težave, vsak išče neke druge alternative. Ne? Jaz vem, medicina ni bila neka alternativa za mene kot ta šolska v bistvu medicina in smo se v bistvu podali bolj v področje naravnega zdravljenja. Poslušala smo ogromno na YouTubu, se pravi, tam smo predvsem iskala te zadeve, primerjala, ne. Ogromno je stvari, ko naprimer si misliš, bi delovalo, ne bi delovalo, ne, ampak v bistvu, ko sem zasledil Zero Point, neka intuicija, nekaj mi je dalo, to je to, poskusi, probaj, sva prečekirala, preposlušala, prebrala stvari, primerjala z drugimi, ne. In potem sem pač rekla, boma probala, ne. Saj v bistvu nijama kaj zgubiti, pač da vidima, ne. Če vse to drži, kar so prikazali, povedali, ne, potem je to, ne. Potem bomo mi dva sebe spravila k sebi, ne, v bistvu uravnovesila, pozdravila stvari in tako dalje, v bistvu sama pozdravila. Ne. In v bistvu iz tega je potem lansko leto prišlo, da smo si potem naročila te zadeve, stestirala, pol leta nekje skoraj smo testirala na sebi stvari, ker smo si prve produkte, laser pa obesek naročila, ne, potem pa vse v bistvu naprej, dok nismo vseh sprobala. Ne. Kaj je skrivnost? Kaj ste si mogoče vi osebno z temi izdelki popravili? Skrivnost, v bistvu ni nobena skrivnost. Popravil sem si v bistvu notranje organe, kot so jetra, slinavka, želodec. Naprimer, to je zanimivo, disk se na teh področjih se zalepi. V bistvu on, ko ugotovi, da ni prava frekvenca, se zalepi gori. Ne? Naprimer, te stvari so kar nekaj časa trajale, jaz sem z njimi tudi spal in tako dalje. Ne? Žena prav tako je v bistvu začela nositi obesek, kakor je začela nositi, se je začela drugače počutiti, tudi težave za astmo je imela, lažje je dihala, lažje se pravi, bolj umirjena je postajala, več energije je dobila. Ne? In moram reči, mi dva, v bistvu vsi tri, kaj smo v družini, smo se uravnovesili v popolnosti. Ne? Povejte mi, je treba v te izdelke verjeti, da potem delujejo? V bistvu so izdelki tako narejeni, da ni potrebno nobeno, se pravi, verovanje v nekaj. Oni delujejo ne glede na to, ali mi razmišljamo o tem, ali ne razmišljamo o tem. Ker človeško telo samo je kot, jaz pravim temu, neke vrste računalnik, ki od teh izdelkov odčitava informacijo. In te frekvence so informacija. Ne? In dosti ljudi jih čuti, celo te frekvence. Ne? Predvsem takšni, ki so občutljivi na določena valovanja in tako dalje, kako primejo takšen izdelek v roke, čutijo, da nekaj prihaja v njih.
naprimer z laserom, ko svetimo na določeno boleče mesto, čutijo nek pretok energije, noter neko pikanje ali pa bilo kaj takšnega. In tisto v bistvu na nek način tudi ljudem da vedeti, da se v bistvu nekaj dogaja. Ne? Tudi testi so za to, se pravi, da lahko z določenimi testi dokažemo te stvari, da stvar deluje. Ne? Tudi so naprimer mišični test, naprimer, ne, kjer pač sprobamo reakcijo človeškega telesa na stres, ali pa potem toy soldier, rečejo Američani oziroma vojak igrača, ne, kjer pač testiramo ravnotežje človeka, ne, in v bistvu na ta način takoj ugotovimo, ali je človek uravnovešen, se pravi povezan z zemljo pravilno ali ni povezan, ne, in ti izdelki v bistvu delujejo v trenutku. Se pravi, to ni zdaj, da bi čez čas, čez pol ure, čez 1 uro, čez 2 dni, čez 3 dni delovali, ampak v bistvu takoj, ko pridemo v stik z temi izdelki, oni takoj delujejo na naše telo. Se pravi, to je kot USB ključ v računalnik, odščita informacijo v bistvu in smo že v ravnovesju, ne? Kar je mogoče za nekoga res en šok oziroma ne pričakuje takojšnje reakcije. Ne? Blueprint, kaj pa to pomeni? Aha, blueprint. V bistvu blueprint so primarni načrti, se pravi, to je v bistvu iz ameriškega jezika, oni rečemo temu v bistvu načrt in načrt je povzet potem s kakšno frekvenco v bistvu določen organ vibrira. Ne? Se pravi, to je njegova frekvenca in zdrav organ, naprimer so oni očitali, v kakšni frekvenci deluje zdrav organ in takšno frekvenco vpisali potem v te izdelke. Ne? Se pravi, ko začne ta izdelek vibrirati z nekim delom telesa, se ta dva, se pravi, uglašujeta en drugega, ne? Kot glasbene vilce, naprimer, na eni strani jih udarimo, da začne, se pravi, zveneti, ne? In druga, ki je v bližini, ne? Prevzame zvok. Isto se dogaja z notranji organi oziroma z drugimi deli telesa, ki se poskušajo uglasiti z to frekvenco, ne? Ker frekvenca v teh izdelkih je fiksna, ne? In ta jo hoče, se pravi, vedno spraviti v neko ravnovesje. Ne? In zato sem tudi rekel, da diski, naprimer, so ostali na telesu. Z njim smo lahko hodili, z njim smo lahko v bistvu vse delali, niso padli. Odpade komaj takrat, ko se frekvence poravnata. Ne? Takrat v bistvu disk odpade. Ne? In vse te frekvence so vzete iz narave, se pravi, tudi določene rastline, ki vplivajo ugodno na človeško telo. Se pravi, poznamo, kaj zvem, čaj za jetra, čaj za ledvice in tako dalje. Ne? Se pravi, ti čaji nosijo informacijo, ne? In te informacije so odščitane, ne? Za človeško telo. Tudi informacije imajo, naprimer, da tudi rastline zelo dobro uspevajo na teh diskih, zato ker imajo zraven informacije o rastlinah. Ne? Tako da, kako bi rekel, ta blueprint v bistvu je en načrt, tak, kakšen mora biti, se pravi, kak bi naj bilo človeško telo v originalu. Tako da zdaj, če jaz potem prav razumem, naprimer, srce pri enem človeku pa srce pri drugem bi naj pri obeh za enako frekvenco potem vibriralo? Ne, ali je to... To ni frekvenca srčnega utripa. Ne? To je frekvenca, se pravi, organa kot takšnega. Ne? Se pravi, čustva, ki jih mi izlijamo oziroma kot v bistvu vplivamo preko telesa z našimi čustvi, nimajo, kako bi rekel, vpliva na te frekvence. Ne? Se pravi, te frekvence jemljajo kot organ. Ne? Se pravi, samo kot organ, ne kot čustvo, ne? Kot čustvo, ampak kot organ. Za čustvene, travmatične zadeve, ne? Kot sem rekel, se pa uporablja namenski disk. Ne? Ta namenski disk, v bistvu, ta pa pomaga na čustveni bazi reševati težave. Ne? Kjer, naprimer, ti diski ne morejo zadeve poravnati, zaradi tega, ker je v tistem organu čustvena travma. Ne? Se pravi, ne reče se zastojno, naprimer, da nekaj mi gre na jetra. Imamo ponavadi težave z jetri. Ne? Se pravi, to je ponavadi spor z nekom ali pa nekaj takšnega, ne? En težji spor in ponavadi se na jetrih pojavijo potem ali so rakasta ali bilo kakšne bule ali bilo da zateče ali pa žolčnik se močno poveča, ne? Se pravi, te zadeve.
če vemo, da je zadeva travmatična, se pravi, da je neko čustvo povezano za tem odzadje, ne, potem v bistvu sama ta frekvenca ne more spraviti organa nazaj v tisto delovanje, lahko samo lajša bolečino, ne more pa spraviti zadeve nazaj zaradi tega, ker je tam čustvena težava. Ne. In za namenskim diskom, se pravi s tem okroglim tukaj, s tem in potem s tem diskom oziroma s tem obeskom se da uravnovesiti oziroma to čustveno travmo razrešiti. Ne? Se pravi, on pomaga povezati zavest z podzavestjo. V podzavesti se skladiščijo vse travme, vse zadeve, ki jih imamo od otroštva, ki se jih spomnimo ali ne spomnimo. In ta dva obeska naredita komunikacijo. Ne? Komunikacijo in z določeno tehniko lahko mi to travmo razrešimo oziroma doživi človek eno olajšanje, v bistvu, ne? En izpust tiste napetosti notri, ne? In potem se ponavadi tisto se samo stabilizira. Se pravi, spet telo funkcionira tako, kot mora funkcionirati. Kako pa je s pijačo in hrano? Ali so tudi na tem področju naredili? Ja, tudi na tem področju vemo, da danes pijača, hrana, voda, vse, kar v bistvu uporabljamo, je zelo slabe kakovosti. Hvala za enkrat, gospod Danilo. Z našo oddajo bomo nadaljevali po oglasih.